Živijo, danes sem tale prelep jesenski dan izkoristila za to, da grem malo na sprehod v gozd. In sicer zaradi dveh razlogov. Eden je ta, da najdem mogoče kakšno gobico za današnje kosilo. In pa močeratka za vas, da vam ga opišem, pokažem in da, če ga boste srečali v gozdu, da boste videli, da je to prav ena lušna živalca. Močeradi so srčkane dvoživke, ki so razširjene po vsej Sloveniji. Najraje se zadržujejo v bližini čistih potokov ali manjših voda bogate s kisikom. Samica svoja jajčeca izleže v tem potočku, iz njih pa se izležejo mali močeradeki. Odrasli močeradi pa večino svojega življenja preživijo na kopnem. Rada sem našla. Glejte ga. Našla. Kako je lepi. Živjo, prijato. Kam pa greš? Po telesu iz posebnih žlez spušča strupene snovi, s katerimi se zaščiti pred plenilci. Če nismo alergični, nam ta strup pretirano ne škoduje. Vseeno pa se ga ne smemo vnašati okoli oči ali ust. Močerad zrasta do 20 cm, pa tudi njegova življenjska doba seže tja do 20 let. Do svoje značilne črno-rumene barve pa pride po preobrazbi. Evo, jaz mislim, da je tale bil sprehod vsekakor uspešen. Našla sem in gobice in močerada za vas, tako da jaz sem nad pričakovanji. Tako da imejte se lepo, pa se vidimo naslednjič. Čau, čau!